Kako si zadovoljen z otvoritveno dirko v Krškem? Z otvoritveno dirko sem zadovoljen in nisem zadovoljen. Imel sem sicer nekaj smole z motorjem, ampak ki bi lahko po mojem potegnil še kako točko več. Ampak dobro, za začetek mislim, da je bilo kar vredo to in upam za naprej in v naslednje dirke, da bo tudi motorji malo boljši in da bom lahko spelo druge dirke do konca in da bom lahko še kje kako točko več potegnil, da bom še kako višjo vrstitev lahko dosegel na tej dirke. Kako si zadovoljen z otvoritveno dirko v Krškem? Ja, zelo sem vesel na moj rezultat. Hočem reči, mladinska liga, to je fino za nas mlade, veliko izkušenj si bomo nabrali. Dobro je, kot so vključili to tudi Mačare, da so tudi boljši mladinci. Z otvoritvijo mladirko Krškem kar recimo do ene meje zadovoljen. Seveda lahko bi bil boljši, ampak pač neke težave s klopko, seveda končno vrstite četrto mesto. Ne? Imel sem nekaj težav, nismo se v nadaljevanju sezone odpravil in mislim, da bi se sezona nadaljevala brez teh napak in takih neugodnosti, ki so se dogajale meni med dirko Krškem. Sicer v cilju sem višji, pač nima uspelo. Kakšne cilje imaš v letošnji sezoni? Ja, v letošnji sezoni si želim predvsem, da bi ostal v A ligi, da bi najboljši 16 in seveda